Nekatere stvari smo že videli, v naši skupini smo bili recimo aktivni 4 šole, osnovna šola Preparo Gdje Vekjo z italijanskim učnim jezikom, osnovna šola Ilirija Vatra s podružnici Sveti Anton v Slovenskem in večstopenjska šola Vladimir Bartol iz Trsta in večstopenjska šola Giovanni Lučo iz Ni. Tukaj vidimo sodelujoči učitelji in razredi, jaz sem delala skupino učencev 4. in 5. razredov. Glede na to, da moram reči, da sama nimam izkušnjo z razredno stopnjo, saj sem vedno poučevala na predmetni, sem povabila k sodelovanju dve kolegici, Roberto Kalc, ki pač je učiteljica razrednega pouka, in Valentino Budak kot učiteljica naravoslovja in seveda tudi razrednega pouka. Moram reči, da naša šola je malo specifična, saj mi nimamo, ko se reče, šolskega okoliša, smo šola, ki pokriva celo občino, imamo 3 podružnice, matična šola seveda v Kopru, 3 podružnice in eno dislocirano enoto v Kopru. Podružnice so na Hrvatini, Bertoki in Semedelja. Tako da med vsemi temi se mi je zdelo najbolj primerno povabiti podružnico iz Hrvatinov, ker lahko rečem, da je prav čezmejna šola in tudi čezmejni razred, saj je veliko učenc iz Italije obiskuje tole enoto. Skupaj v tej naši skupini je sodelovalo približno 100 učencev. Imeli smo 3 delavnice. Prva delavnica smo spoznali mesto Koper, druga Milje in tretja Strunjan. Lahko rečem nekako povezovalna točka, razen vse tele prevetne razne vezave. Naš prijatelj je bil dež. Dan, ker smo šli, je deževalo. Tako da smo začeli s Koprom, Koper nekako, prvo še to, zakaj mogoče smo zbrali Koper, Milje in Strunjan. Kot vodilni motiv smo izbrali pač obalno okolje, ki združuje te 3 geografske realnosti, v kateri delujejo naše šole in živijo naši učenci. Koper in Milje imajo veliko skupnih točk, arhitektura, zgodovina, istrski idiom, gospodarske dejavnosti, pa Strunjan kot naravni park in ekosistem, ki včasih je bil prisoten tudi v Kopru in v Milju, zdaj počasi pač izginja zaradi antropizacije. Tako, začeli smo s prvo delavnico, mislim, da je bilo 27. marca, tukaj vidimo sprejem na naši šoli. Kot sem prej rekla, približno 100 učenc, razdelili smo se v 2 skupinah, tako da prva skupina je igrala igro Burja. Moram reči, da so bili vsi navdušeni, nismo jo uspeli končati, je bilo preveč otrok in je bilo veliko vprašanj. Tle so nam prišle v veliko pomoč študentke iz pedagoške fakultete. Druga skupina, ogled mesta Kopra. Eno skupino so vodili prav učenci sami, torej učenci iz Hrvatinov so predstavili drugim otrokom mesto Koper, drugo skupino potem pa smo vodili jaz in profesorica Vesna. Saj moramo reči, da nam je zmanjkalo časa. Tako. To je bilo za prvo delavnico. Evo, tle tudi, to smo že videli slike prej, Milje, sprejem pri županu, potem v županskem uradu, tudi tle prav stalni prijatelj spremljevali dež. Strunjan smo se mi nekako drugače predstavili, saj smo upali, glede na to, da je bil 22. maj, smo upali na sončno vreme, na toplo. Smo planirali en lep sprehod od začetka Strunjana do konca, po solinah, tako z raznimi dejavnosti, ampak se ni lih išlo tako, saj nas je ujel zelo močen naliv, tako da smo poiskali drugo varianto in seveda nam je priskočila na pomoč Vesna, tako da smo se vsi preselili v podružnico Sveti Anton.
Tudi tam smo se spet razdelili v skupinah, 2 skupine. Ena skupina pač je imela extempore, druga skupina pa so imeli eno delavnico s temi dihotonomičnimi ključi. Je vodila se Valentina. Tako vse skupaj, vedno zraven delavnic, vsak učenec je imel stalni spremljevalec učni list, vse je bilo dvojezično. Tako da za njih je bilo res to nekaj novega, saj tudi naši učenci ne poznajo vsega. Razne vaje. Moram reči, da so vsi lepo rešili naloge. Evo, to je bilo iz Mil. To smo naknadno naredili v šoli, ker nismo imeli, ni bilo več možnosti biti tudi zunaj v Miljah tudi. Sonjam. Javne objave, seveda tudi naša dejavnost, v šoli je bilo objavljeno, vse, kar smo delali, je bilo objavljeno na spletni šali šole, potem časopis La Voce del Popolo, potem razni posnetki v lokalnih televizij, Radio Koper, Primorski dnevnik, evo, tle vidim en insert prav iz La Voce del Popolo, poslikano so bili prav prisotnice včas z nami v prvi delavnici, to je bilo v Kopru, ja, marca.